Slovenske bolnišnice za potrebe transfuzije letno potrebujejo prek 40 tisoč litrov krvi. Da se lahko v državi sami oskrbujemo s to življenjsko pomembno tekočino, je zasluga Rdečega križa Slovenije, ki že od leta 1953 organizira krvodajalske akcije in seveda več kot 65 tisoč rednih darovalcev krvi. Na pobudo Društva gluhih in naglušnih Pomurja so se krvodajalcem pridružili tudi gluhi in naglušni ter njihovi podporniki iz vse Slovenije. 60-letnica delovanja Društva gluhih in naglušnih je bil, po mojem mišljenju, nekako pravi trenutek, da se zahvalimo družbi za tisto, kar gluhi in naglušni skozi desetletja že daje, da je pa tudi prav, da se tej družbi tudi udružimo. Kaj danes daje? Danes dajemo zdravje. Hvala Bogu, da bom še lahko večkrat dal zdravje, to pomeni, nisem bolan. No, današnje darovanje je moje tretje. Mislim, da je izredno lepa gesta Društva Murska Sobota, ki je predlagala, da ne samo, da gluhi in naglušni prejemajo enakost države, ampak tudi gluhi in naglušni dajo enakost državi. Ta potreba je pravzaprav vsako leto nekako večja in zato je ta današnja akcija, ki je nastala na pobudo Društva gluhih in slaboslišnih, naglušnih Pomurja, toliko bolj vredna. Odziv te akcije je velik, prišlo je 20 ali celo nekaj več ljudi, ki so danes dali prvič, eni pa že večkrat tudi kri. In čeprav se ne pogovarjamo ne o količini, ne o vrednosti denarja, ker se pač to ne da vrednotiti z denarjem, ker je življenje, ki mu nekomu tako rešiš lahko življenje, nepredstavljivo velike vrednosti. Zavis, da smo v preteklosti že bili prejemniki krvi, smo se po zdravstvenem stanju, ki se je zdaj normaliziralo, vseeno odločili za to humano akcijo in sami prispevali tudi delež, ki smo ga nekoč že dobili. Ja, prvi sem mislila ali ne, ampak to prvič po življenju sem dala kri. Strah me ni bilo, Priznam, da mi je bilo pred prvo krvodajalsko akcijo kar malo strah, no? Vendar se počutim kar dobro, ni nobenih stranskih učinkov, tako da sem prav vesel, da sem premagal ta strah in dal prvič to kri. Zagotovo bom še ponovil to darovanje, zagotovo. Gluhim in naglušnim darovalcem se je pridružila tudi pomurska rekorderka, ki je kri darovala že 76-tič. Kri darujem od 18. leta, ko sem šla prvič, mi je bilo malo strah, kot že ponavadi vsakega. Potem pa kar z sodelavci iz Mure, pa še dale, tako še dan danes dajem kri z veseljem, da lahko nekomu pomagam. Ker kri res potrebujemo. Lepše je dati, kot pa sprejemati. Umetne krvi še ni, še nekaj časa je ne bo, tako da smo odvisni drug od drugega. Jaz zate, vi zame. Želimo, da tudi naglušni in gluhi so del naših prostovoljcev. Povabili jih bomo k sodelovanju. Tudi sam sem naglušen, tako da še toliko bolj pozdravljam to akcijo in smo veseli te pobude. V Pomurskem društvu si želijo, da bi krvodajalska akcija gluhih in naglušnih postala tradicionalna in bi vsako leto potekala pred praznovanjem mednarodnega dneva. Nisem imela probleme o tem, upam, da bom drugo leto šla.
Kri lahko daruje vsaka zdrava, polnoletna oseba do 65. leta starosti. Moški lahko kri darujejo 4-krat, ženske pa 3-krat letno, vsakokrat po 450 ml. Na spletni strani www.daruj-kri.si lahko preverite stanje zalog krvi po krvnih skupinah. Če imate redko krvno skupino ali negativni faktor, vas bodo na oddelku za transfuzijsko medicino še toliko bolj veseli. Krvodajalska akcija pod okriljem Zveze in Pomurskega društva gluhih in naglušnih bo potekala vse do konca septembra 2016. Pozivam vse društva, vseh 13, odnosno 12 društev naše zveze, da se čim večje število udeležijo